Dober večer. Lepo pozdravljam vse, ki ste prišli na 20. pogovorni večer, jubilejni, že 20 smo jih uspeli organizirati v teh dveh letih. Nocojšnji forum za dialog med vero in kulturo ima naslov Mali in večji lažni miti o slovenskem jeziku, literaturi in kulturi. Mit je pred davnimi tisočletji pomenil nerazločenost religije, filozofije in znanosti. Platon in Aristotel in mnogi drugi pred njima in za njima so nam pokazali, da ima vsako od teh področjih naše radovednosti svojo avtonomno zastavitev vprašanj, ki je ni mogoče reducirati na en sam pristop pri motrenju celote resničnosti. In vendar se miti ohranjajo in na novo konstruirajo. Toda miti, ki nastajajo po Platonu in Aristotelu, niso iste narave kot miti pred njima. Če so bili prvotni miti izraz začetne, nediferencirane obravnave resničnosti, so sodobni miti predvsem, po moje, problem etike. Mit je danes v veliki meri sinonim za novo ideologijo, ki ni v službi človekovih duhovnih potreb, ne prispeva k natančnejšemu razumevanju resničnosti in ne bogati poznavanja narave in njenih zakonitosti. Temveč nasprotno, sodobni miti so sad proizvajanja družbene resnice za potrebe boja za oblast, kjerkoli že. V verski skupnosti, v znanstvenih in kulturnih okoljih, predvsem pa v politiki. Podobnost med nekdanjimi in sedanjimi miti ni v področjih, ki jih obravnavajo, ampak v temeljni lastnosti mita, ki je v njegovi nediferenciranosti. Primarni vzgib sodobnega mita je nemara v volji do moči. Ta se v razviti družbi ne more uveljaviti brez neke teorije, brez nekega omrežja trditev in jezika, ki voljo motivira in legitimira. Nastajanja novih mitov ne more preprečiti nobeno novo razsvetljenstvo, kajti osnovni problem človeka ni v pomankanju vedenja, temveč v njegovi bitni neodrešenosti zaradi sil, ki delujejo v nas. In jih kristjani označujemo s pojmom izvirni greh. Racionalni argumenti so v boju z miti vedno poraženi. Tudi pristna duhovnost, osvobojena vseh to svetnih pretenzij, prej ali slej izkrvavi pod mečem tega ali onega mita. Te dni nam dnevna Božja beseda govori o svetem Štefanu, prvem diakonu cerkve, ki je bil poln ljubezni in svetega duha, piše Luka, tako, da se mu ni bilo mogoče ustavljati. Toda več kot je Štefan s svojim nastopom unesel jasnosti, bolj je mit, ki je dajal legitimnost njegovim nasprotnikom, postajal iracionalen. Sveti Pavel je to razložil z besedami. Naš boj se ne bije proti krvi in mesu, ampak proti vladarstvom, proti oblastem, proti svetovnim gospodovalcem te mračnosti, proti zlohotnim duhovnim silam. Gotovo niso vsi prepričani, da je mit zakoreninjen v globinah, ki jih opisuje sveti Pavel. Toda Pavlu ni mogoče oporekati verodostojnosti, saj je bil sam ujetnik mita, zaradi katerega je sam odobraval Štefanov umor. Pavel je na sebi izkusil tako ujetost v mit, kot osvoboditev iz vezi mita. To drugo je potem izrazil v pismu Efežanom, stojte torej prepasani okoli ledi z resnico, oblečeni v oklep pravičnosti in z nogami, obutimi v pripravljenosti za oznanjevanje Evangelija miru. Predvsem pa vzemite ščit vere. Miti so vse prisotni, zato je prepoznavanje njihove narave še kako potrebno. S to trdovratno, duhovno in intelektualno silo se bo spoprijelo nocojšnje omizje, vodil ga bo dr. Kozma Hačič,
Njegovi gostje pa bodo doktorica Simona Klemenčič, doktor Peter Svetina, doktor Igor Škamperle in doktor Luka Vidmar. Izvolite. Vse goste in vse, ki ste nas prišli poslušati, bi najprej najlepše pozdravil. Morda za tiste, ki jih ne poznate, bi še enkrat predstavil vse moje sogovornike. Doktor Simona Klemenčič je zaposlena na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša, hkrati je pa tudi predavateljica na filozofski fakulteti na oddelku za primerjalno jezikoslovje. Je torej jezikoslovka, ki se ukvarja z raziskovanjem najstarejših dob jezika in jezikov. Dr. Peter Svetina je profesor na Univerzi v Celovcu. Obseg njegovih raziskovalnih tem je precej širok, največ pa se zadnje čase ukvarja z zgodovino in s popisovanjem, opisovanjem, razlaganjem otroške in mladinske literature. Hkrati pa, kot verjetno vsi vemo, je tudi znan slovenski mladinski pisatelj. Na to Luka Vidmar je raziskovalec na Inštitutu za literarne vede, je umetnostni zgodovinar in literarni zgodovinar in v njegovih raziskavah se oboje zelo plodno prepleta v nek preplet literarne zgodovine s kulturno zgodovino. Dr. Igor Škamperle je profesor na filozofski fakulteti na oddelku za sociologijo. Medse pa smo ga danes povabili kot nekakšnega sociološko-filozofskega komentatorja vsega tega, kar bomo po vsebinski plati skušali povedati skupaj z levimi tremi sogovorniki. Naš pogovor je zamišljen v štirih delih. Najprej se bomo ustavili pri teorijah o mitskem izvoru jezika in jezikov. Nato si bomo pogledali značilnosti pojava sovražnih si dvojic v evropskem in pa seveda predvsem slovenskem prostoru. Sledilo bo spraševanje o tem, kako smo doživljali in kakšna je bila v realnosti otroška in mladinska literatura v preteklega pol stoletja. Nazadnje pa, če bo čas, bomo odprli še kako od mnogih drugih žgočih tem. Zdaj, če gremo kar k začetni temi, pa da bom lažje kaj pokazal, bi vstal. Same teorije o nekem mitskem izvoru različnih evropskih jezikov so stvar, ki ni značilna samo za Slovenijo. Mi smo celo eni od zadnjih narodov, ki smo prevzemali takšne teorije. Najbolj
so postale vse te teorije popularne v 15., 16. in 17. stoletju, med ljudi pa so se razširile v 17., 18. in 19. stoletju. No in mnoge, ki izhajajo še iz srednjega veka, živijo, denimo na Nizozemskem, še danes. Če omenimo nekaj takih teorij, denimo, da toskanski jezik izhaja iz etrurskega jezika in da je ta neposredni naslednik Noetove aramejščine. Zagovarjali so ga znani slovničarji Pier Francesco Giambulari, Giovanni Nani, Giovanni Battista Geli in razni drugi. Na francoskem je bila zelo znana teorija, da francoski kralji izvirajo neposredno od Noeta in njegovega potomca Jafeta. Jan van Gorp je to, ne, Julien Postel je to sprožil in se je dejansko ta mit ohranjal skoraj 100 let. Na Nizozemskem še danes živi mit, da je nizozemščina edini prvobitni jezik sveta, da izhaja še iz časa pred Babilonom in sicer zato, ker naj bi bili Kembri neposredni potomci Jafetovih sinov. No in avtor tega mita je bil v 16. na prelomu iz 16. v 17. stoletje Jan van Gorp. Na določenih področjih Nemčije še danes delujejo skupine, ki zagovarjajo teorijo Justusa Georga Schotla, ki jo je objavil v slovnici Deutsche Sprachkunst v 17. stoletju. Po njegovem mnenju naj bi se Noetov potomec Jafet preselil v Nemčijo, njegov vnuk Askenas pa naj bi živel v kneževini Anhalt še pred babilonskim pomešanjem jezikov. No in nemščina naj bi tako neposredno izvirala iz tistega predbabilonskega jezika, kar naj bi dokazovalo celo, da se beseda Deutsch, da naj bi etimološko izvirala iz De Askenas. Vse to so seveda čisti miti, za katere so že v 17., 18. stoletju raziskovalci vedeli, da ne držijo, vendar, kot sem omenil, mnogi kljub temu živijo še danes. Na slovenskem sta med njimi najbolj znana tako imenovana venetska teorija, da naj bi bila slovenščina naslednica jezika Venetov in pa nekoliko mlajša teorija paleolitske kontinuitete, kar po domače povedano pomeni, da naj bi Slovenci bili na našem ozemlju že vse od paleolitika. No, zdaj pa bi se lotili kar vprašanj. In sicer bi Simono vprašal, če lahko najprej na kratko predstaviš, zakaj gre pri venetski teoriji kot najbolj znani v slovenskem prostoru in če morda skušaš povedati, kdo so tisti, ki o njej govorijo in kaj so jezikoslovni vzroki za takšne teorije, ki se raziskovalcem seveda zdijo povsem nesmiselne, kljub temu pa živijo med ljudmi.
Je to zdaj veliko vprašanj na kupu, ja. Deva jih počasi. Jaz imam najprej v bistvu eno dobro novico za zagovornike venetske teorije. Doslej je veljalo, da se je antična venetščina govorila nekako na področju, se pravi, severne Italije in se je dotikala pa delno prekrivala slovenskim prostorom na zahodu. Zdaj, pred kratkim je znanost pokazala, da je pravzaprav venetsko oziroma zelo podobno venetščini se v antiki govorilo še veliko bolj na vzhod, kot smo mislili. Skoraj do Emone, morda celo do Emone. Kolega Luka Repanšek z filozofske fakultete je v članku, ki niti še ni objavljen, ugotavljal, zelo kompetentno moram reči, ker to temelji na njegovem doktoratu, za katerega je dobil veliko nagrado Indogermanische Gesellschaft, ugotovil, da je tudi jezik napisov z iga pravzaprav kaže na en dialekt, ki ga lahko povežemo z antično venetščino. Se pravi to, kaj to pomeni za Slovence, zdaj bom rekla kot laik, seveda, ker moje področje jezikoslovje, verjetno mora biti v naših genih tudi nekaj venetskega, poleg vsega ostalega, ne? Si predstavljam. Zdaj bom pa govorila kot jezikoslovec, kaj to pomeni za to teorijo, da je slovenščina naslednica venetščine? Nič. Kako to vemo? Ker je slovenščina slovanski jezik. Slovenščina je nastala iz praslovanščine, se je nekako razvila, preoblikovala kot ena od mnogih vej iz slovanskega prajezika. Slovanski prajezik pa je nastal iz indoevropskega prajezika. Kako smo lahko to tako prepričani, ne? Zaradi tega, ker je jezik sistem. To je bistvo vsega tega, vse te debate. Jezik je sistem, deluje po nekih določenih pravilih, če ne bi bil sistem, se mi pravzaprav ne bi mogli sporazumevati. Zelo kompleksen sistem, seveda, vsak jezik posebej, tukaj imamo ogromno ene problematike, če gledamo sinhrono, diahrono, kar veliko študija je potrebnega, da lahko o tem razpravljamo. Ta jezik, ko se spreminja, se tudi spreminja po nekem določenem sistemu vedno, po nekih določenih pravilih. In naloga jezikoslovcev je, da ta pravila ugotovi. Morda, če se vmešam, bi vprašal, zakaj meniš, kakšni so vzroki, da kljub temu, da danes znanost zna rekonstruirati sam razvoj jezikov, zakaj se določen krog ljudi še vedno trudi na nek svoj način dokazovati vir slovenščine v venetskem jeziku in kaj pri tem z jezikoslovnega vidika dela narobe? Meni je všeč ena definicija, ki sem jo pred kratkim prebrala, pseudoznanost je pisalo je poor man's science. To je nekaj, za kar se ni treba prav zelo potruditi. Zdaj, v psiholoških vzrokih za to, da se nekdo tako zelo drži, ne, take stvari jaz težko razpravljam. Dejansko je res, da se je včasih tudi znanost zlorabljala za dosego kakšnih političnih ciljev. Ne. Vsi, tudi znanstveniki, moramo biti previdni in skeptični, vsekakor. Ampak to ne pomeni, da je vsaka skepsa tudi dobra. Zdaj, nekdo, ki se kompetentno ukvarja s temi zadevami, mora imeti zelo veliko znanje. Tega znanja nič ne skrivamo. Ne? Vsa pravila, ki smo jih ugotovili, in jim rečemo fonetični zakoni, vse to je popisano v mnogih knjigah, imamo študij na fakulteti, ne enega, ampak dva, primerjalno jezikoslovje indoevropskih jezikov in primerjalno jezikoslovje slovanskih jezikov. Vse znanje, nakopičeno v zadnjih nekaj sto letih, pravzaprav je vsakomor na voljo, nisem pa še srečala zagovornika venetske teorije, ki bi vzel najprej v roke eno historično fonetiko, pa se poučil, o čem sploh govori, ker je pravzaprav veliko bolj enostavno
iti po neki lažji poti, pa zelo hitro imate rezultat. Mislim, da se temu reče Dunning-Krugerjev efekt, sem si morala napisati, ki pravi, da manj ko znaš, bolj si prepričan, da, je, da s tvojim neznanjem ni nič narobe. Tako ga jaz razumem, ne? Zdaj, mi smo si ogledali več različnih teorij po Evropi, ki so zelo podobne tako imenovani venetski teoriji. Pa bi vprašal, kakšni so pa po tvojem mnenju, Igor, sociološki vzroki za vznik takih teorij in tudi za zelo vneto zagovarjanje takšnih teorij v javnosti, za odločnost ljudi, ki se ukvarjajo z njimi, za, za ustrajnost, da izdajajo, da izdajajo o tem debele knjige, da imajo cel kup spletnih strani in tako naprej. Ja, dobro večer. Torej, ti miti o izvoru so stari, čeprav danes se mi zdi, da so mogoče malo manj, a ne, v spredju. Sveda, v zadju je želja poiskati pristni vir in s tem legitimnost. Zdaj, to so stare zgodbe, Noe naj bi imel tri potomce, Sema, Sem, Kam in Jafet. Ne. Sem, Semiti, Kan, Črnci, Zamorci, Kanaiti in Jafet, Indoevropci. In seveda želja dobiti, kako se ves, kako se naš jezik povezuje neposredno na sam vir. Zakaj sociološko? Zato, ker je to potem vzvod legitimacije, nas legitimira, nam legitimira, to je pomembna kategorija, ne, nam daje vrednost, težo, legitimira naša sodobna dejanja. Zdaj, mislim, da to so starejši miti, mi tudi na slovenskem lahko do neke mere govorimo ja, o poskusu mita o venetologiji, venetih, a ne, ampak tudi ta je bil verjetno vzroki, kot je kolegica povedala, vzroki so bolj neznanstveni, a ne, tudi večkrat do neke mere vsaj iracionalni, a ne, čustveni, čustvene narave. Včasih tudi kot opozicija, idejna, ideološka, politična opozicija nekemu splošno sprejetemu kontekstu, recimo, domnevam, samo domnevam, da zagovorniki venetske teorije bi radi dokazali, da smo Slovenci starejši od drugih Slovanov in smo tu že do vsega začetka, torej imamo neko svojo samostojno, samobitno legitimnost, a ne, do neke čistosti in do tega prostora. Morda še dodatno vprašanje. Zagovorniki venetske teorije običajno pri jezikoslovcih sprožajo veliko stisko in jezo, zato ker noben argument ne šteje. Kakšen je tvoj pogled na to, če bi to recimo z neke distance opazoval? Ja, to preprosto ni, to je kot mešanje, rečemo slovensko prispodobo, jabolk in hrušk. Eno so jabolka, drugo so hruške, ali pa eno so češnje, drugo so jabolka. Ne moramo mešati in zdaj venetologi preprosto ne sprejemajo racionalne, strokovno podkovane znanstvene razlage, zagovarjajo svojo obliko razumevanja in tu ni, preprosto ni skupnega imenovalca, se ne moremo razumno srečati. Ne? No in še za sklep tega dela vprašanje za Simono, kakšne vrste ljudje pa se ukvarjajo z venetologijo? Če skušamo o njih govoriti zelo spoštljivo in jih razumeti, kakšne bi bile
po tvojem mnenju, kakšna bi bila oznaka teh ljudi, odkot prihajajo, kakšen je njihov motiv, kaj s tem želijo. Zagotovo imajo zelo dober namen, kljub temu, da med ljudi širijo neko lažnivo informacijo. Ja, zdaj, bistven nesporazum je to v tem, da imamo na eni strani sistematičnost, metodo, pregled stvari, na drugi strani pa vzamajo en primer tukaj, en primer tam, pa na podlagi tega posplošijo. Jaz se ne bi rada v to isto zanko ujela, ne? Zelo malo venetologov, kot pravite, osebno poznam. Tako da moram poudariti, da je predstava, ki jo imam, seveda čisto moja subjektivna in na majhnem vzorcu, moj vtis je, da gre tukaj zelo pogosto za upokojene gospode, ki imajo čas, da se končno začnejo ukvarjati stvarjo, ki jih je odnekdaj zanimala in so sicer razgledani, zanimajo jih stvari, seveda drugače bi se s tem ne bi ukvarjali, jim pa manjka znanja in manjka jim potrpežljivosti, da bi se dejansko poučili o stvarjeh. Tukaj je ta bistven problem. Ne? Skratka, gre do neke mere tudi za kompenzacijo želje, da bi izkazali neko ljubezen svoji domovini, s tem, da širijo stvari, ki so jim všeč, kljub temu, da ne držijo. To, potem pa še malo teorije zarote. To tudi imajo ljudje radi, kot opažam. Ne? Čeprav to moram reči, da v tem času in prostoru je to res nesmiselno. Ko sem zelo zadnje dni malo prebirala te stvari na internetu, vedno je nekdo, ki se strašno boji, da bi Slovenci ugotovili, kdo smo v resnici. Ne? En čas so se bali, ne vem, Dunaj, potem Moskva, pa Beograd, pa zdaj že Brusel sem videla. Samo moram reči, da je to zelo nesmiselno. Ne? Če bi jaz lahko napisala eno knjigo, v kateri bi na nek znanstveno sprejemljiv način dokazala, da smo mi res Veneti, kaj bi se zgodilo? Ta predstava, da bi zdaj me nekdo poklical, pa bi rekel, joj, joj, kaj pa ti počneš, a se hecaš, veš, da imamo od zgoraj navodila, da to ljudje ne smejo zvedeti, ne? Ta je zelo naivna in absurdna. Meni se je zdel zelo simpatičen tvoj prispevek za nek zgodovinski časopis, kjer si vzela neko besedilo z tetrapaka od soka, če se ne motim, ja, nekaj takega v estonščini ali v madžarščini, estonsko? V estonščini in si ga razložila po metodi tako imenovane venetološke stroke in si seveda dokazala, da gre za slovenščino. Morda, če lahko čisto še za konec, na hitro povzameš, na kak način se pride do takšnih rezultatov. Po tej metodi, ki sploh metoda ni, ne? Oziroma po manjkanju metode, če tako gledate, je potem v svet lahko slovenski. Zato je zelo zabavno gledati. Če niste vedeli, v Botsvani je mesto, ki se mu reče Butale. Tako da to je lahko prispevek za zagovornike venetske teorije, da lahko še malo razširijo ta venetski teritorij, pa še bi se kaj takega našlo. Ne? Po drugi strani imate pa na Finskem recimo enega gospoda, ki z isto metodo dokazuje na podlagi teh istih venetskih napisov, da je to pravzaprav finščina. To pa pomeni, če z istimi postopki pridemo na istem materialu do dveh tako različnih rezultatov, potem je s to metodo nekaj zelo bistveno narobe. Najlepša hvala. No, in s tem bi se preselili na našo naslednjo temo. Gre spet za temo, ki je vse evropska. Na sliki vidite Mozarta in Salierija kot nek schematiziran sovražni sipar. Če želimo skrajno poenostavljati, namreč vsak zgodovinski lik iz literature, glasbe, z kulturne zgodovine, vsak pozitiven lik, vsaka znana oseba, pomembna oseba, ob sebi
potrebuje tudi nek antipol. Na slovenskem so se ti antipoli oblikovali v zelo velikem številu. Najbolj znani so na primer Primož Trubar in Tomaž Hren, kljub temu, da sploh nista živela v istem času, France Prešeren in Jernej Kopitar, zato ker je Prešeren se o Kopitarju negativno izrazil v tistem epigramu, France Prešeren in Jovan Vesel Koseski, kljub temu, da sta bila v prijateljskih odnosih, ko je Prešeren še živel, no in pa recimo novejši znan je Ivan Cankar in Fran Govekar. Zanimivo je, kako se je te mite na slovenskem ustvarjalo. Denimo za ustvarjanje mita o dobrem Prešernu, za katerega seveda ni potrebno poudarjati, da je zelo dober pesnik, zato ker je to čisto objektivno dejstvo, so na primer leta 1866 sklenili Jurčič, Levstik in Stritar, da bi še poudarili Stritarjevo borbo za obče priznanje velike vrednosti Prešernovega dela. No, so sklenili, da bodo obračunali s pesnikom, ki je ustvarjal v istem času in ki ni bil do te mere kvaliteten kot Prešeren, kljub temu, da je bil zelo znan in da so njegov jezik sploh meščani doživljali kot nekaj nenavadnega. Vemo namreč, da je uporabljal zelo malo rabljene besede, večinoma izvodnikovega slovarja. No in v korespondenci, ki je ohranjena, je Josip Jurčič napisal Levstiku v nekem pismu leta 1866 dobesedno: Koseskega bomo žagali naslednje leto, ko bo vas s Tritarjem svoj časopis imela. Dejansko so ga žagali naslednje leto in to do te mere uspešno, da je Fran Levstik lahko že leta 81 zapisal, da je Koseskega doletela zaslužena kazen in da se je njegov steber slave začel majati in da je zagrmel v zemljo 14. aprila leta 1880, ko so se ga na matici slovenski dokončno odpovedali. No in tu bi se zdaj obrnil na Luka Vidmarja in ga vprašal, kakšen je bil pa način vzpostavljanja dvojice dobri France Prešeren in slabi Jernej Kopitar in kaj je to vse do danes pomenilo za samo obravnavo lika Jerneja Kopitarja. Zdaj pa ne govorimo samo med ljudmi, ampak celo na nek način v znanosti. Ja, torej dejstvo je, da je Jernej Kopitar bil težak, zapleten značaj, imel je neke karakteristike, ki jih je bilo lahko potencirati in pa potem iz njega ustvariti temačnejši lik, kot je v resnici bil. Ampak seveda to v ničemer ne opravičuje tega, kar je slovenska literarna zgodovina in potem tudi kulturni sistem, kulturni spomin napravil iz Jerneja Kopitarja. Ker Jernej Kopitar ni bil seveda le eden največjih
evropskih jezikoslovcev 19. stoletja, ampak je tudi storil ogromno dobrega, se pravi, je pomagal kolegom, zbiral za njih podatke nesebično, ne glede na to, da se potem ni podpisoval ali so podpisoval pod ta dela in to, tako naprej. In je seveda tudi ena od konstitutivnih osebnosti izoblikovanja modernega slovenskega naroda, se pravi, naroda v modernem pomenu besede, kakršni so si v Evropi razvijali sredi 19. stoletja in so sebe razumeli kot vir in nosilca suverenosti. Ampak, ker je ta proces nacionalizacije Prešerna posvojil kot glavno ikono, torej glavnega pisatelja, glavnega umetnika, čeprav se v resnici Prešeren ni preveč zanimal za politična vprašanja, ampak je seveda v resnici bil predvsem umetnik, so Jerneja Kopitarja vzpostavili kot njegov protipol. In to je pripeljalo do tako banalne situacije, da pravzaprav skozi šolski sistem dijaki Kopitarja spoznavajo samo preko neke obrobne, nepomembne praske s Prešernom, ne pa kot pomembnega Slovenca, pomembnega Evropejca, pomembnega Slovana kot znanstvenika, kar je v resnici bil. Zakaj pa ljudje sploh potrebujemo razlago zgodovine, naj si bo literarne ali umetnostne ali jezikovne, v dvojicah. Je to res zgolj posledica nekega romantičnega zgodovinopisja, kot trdijo nekateri avtori, ali je to nekako vraščeno v nas ljudi? To je zelo kompleksna tema. Zdaj, mogoče ta primerjava na Prešerna in na Kopitarja, v redu, je, seveda, je primerjava, ki jo imamo v naši zgodovini, ampak žal kot posledica nerodnosti, a ne, se je neupravičeno Kopitar znašel kot tisti negativni lik, a ne, kar nikakor ni bil. Zdaj, če pustimo našo osebno zgodbo Prešerna, literarne zgodovine in Kopitarja, če damo to oklepaj, je pa, kot je tema zdaj tega pogovora, nasprotja, pozitivna, negativna, belo, črno, svetlo, temno, dobro, slabo, ne, to je ozadju, je pa neka temeljna antropološka lastnost. Zdaj, mi Slovenci kot manjši narod, manjša enota, fizično tu omejena v zgodovinskem in družbenem kontekstu, seveda še toliko bolj zaostrujemo te napetosti. Temu se strokovno reče pertinentne opozicije. Sonce, luna, ogen, voda, zgoraj, spodaj, dobro, slabo, svetlo, temno. V ozadju sta antropološko tista temeljna dvojica nasprotje, ki se tam danes gublja, ne, moški, ženska. V ozadju je to, ne, pertinentna opozicija. Tudi na teološki ravni, ne, Bog in zaživi obstoj stvarstva, ko Bog en reflektira samega sebe, znotraj sebe, recimo rečemo kristjani. Drugo, od Boga očeta je Božji sin. In čim sta dva, je potem tudi odnos med njima, Sveti Duh. Ne? Imamo čisto na izvirni ravni. Ko je eno, še ni nič. Šele ko je drugo, sem tudi jaz nekaj. Ko se lahko zrcalim, ko lahko vidim, ko imam odnos do nečesa drugega, vem, da sem nekaj. Tako da je v ozadju je zelo globoka, kompleksna tema, ki antropološko, kulturno zaznamujejo te vzdržne, se reče, smiselne, pertinentne opozicije, dvojice,
psihološko, seveda pa in družbeno in politično, tako da vrema pridemo potem do morale, do moraliziranja oziroma do kvalitativnih oznak, dobro, slabo, do potem političnih, uporabnih, tudi negativnih aplikacij. Zdaj, zanimivo je, da se je ena od takšnih dvojic dobro, slabo, na slovenskem že kar nekajkrat zamenjala. Govorim o dvojici Primož Trubar in Tomaž Hren. Primož Trubar kot zgodovinski lik je bil namreč v 19. stoletju mnogokrat zapostavljen, zato vemo, da je na začetku 20. stoletja Ivan Cankar ga skušal povzdigniti na tak način, da je naredil veliko krivico drugemu, skratka akterju na drugi strani, in sicer je bil to škof Tomaž Hren. Vloge, kdo je dober, kdo je slab, sta se tako zelo hitro zamenjali, hkrati pa se je enako, kot se je nekdaj poenostavljalo Trubarjevo vlogo, začelo močno poenostavljati Hrenovo vlogo. No in to poenostavljanje je, kar pa je značilno slovensko in kar je bilo v preteklih letih zelo zanimivo opazovati, privedlo do določene nenatančnosti celo pri nekaterih znanstvenikih. Pred magistratom je bila namreč postavljena tabla, vidite jo na levi, ki je bila vsebinsko čisto evidentno netočna. Na to je opozoril postavljavce, in to je bila mestna občina Ljubljana in protestantsko društvo Luka Vidmar, no in rad bi slišal tvojo zgodbo. Ja, Luka Vidmar, so podpisnik in pomočnik, jasno, med katerimi si bil tudi ti, Kozma. To si lepo povedal. Torej, problem je seveda naš pogled na 16. stoletje, na protestantizem, proti reformacijo. Glavni problem je seveda v tem, da na te dogodke, no, pravzaprav tudi na vso slovensko zgodovino ali zgodovino na slovenskem, gledamo preko neke perspektive ali opne poznega 19. stoletja. To se pravi časa, ko se je izoblikoval, ko se je pa slovenski nacionalizem popolnoma razvil, in še več, ko je prišlo torej tudi do notranje politične diferenciacije in boja med katoliškim in liberalnim taborom. Ne, takrat je prišlo do teh novih pogledov na zgodovino in lahko rečemo tudi do nacionalizacije preteklosti. V tej perspektivi so se ti dogodki druge polovice 16. in začetka 17. stoletja, ki so bili versko-politični, predvsem versko-politični, kazali kot nacionalno-politični, in v tem je bil torej glavni problem. Medtem, ko je šlo v resnici za boj med katolištvom in protestantizmom in ko je za uveljavitev politike deželnega kneza, ki je bil Habsburžan in seveda katoličan, se je pa v perspektivi poznega 19. stoletja
v tem obdobju seveda kazala kot pomembna predvsem književnost v slovenskem jeziku, kar je razumljivo. Kaj ti dejansko, ne samo namišljeno, je protestantska književnost v tistem času postala nosilka prednacionalne misli oziroma spodbojevalka zavesti o skupni etnični pripadnosti ljudi, ki živijo na tem prostoru in govorijo slovenski jezik. Ampak problem je seveda v tem, da je bila to samo ena od mnogih identitet, ki so tedaj živele v tistem prostoru bila in predvsem pa je bila še zelo nepomembna. Kultura v tistem času je bila heterogena, se pravi, ljudje so govorili latinsko, nemško, zbirali, brali nemške in latinske knjige, govorili več kot en jezik, recimo slovensko. Ampak to v perspektivi, kako rečeno, poznega 19. stoletja je postajalo nepomembno. Če so zgodovinari 19. stoletja, recimo Dimic, popolnoma realno pisali o tem času druge polovice 16. stoletja kot o versko-političnem boju, se je pa to spremenilo pač okrog 1900 in nenadoma so pač te knjige, ki so zgorele pred magistratom, se iz protestantskih spremenile v slovenske. V resnici pa so bile seveda to verske knjige, ki so nasprotovale konfesionalni politiki deželnega kneza in so bile zato sežgane. In iz tega razloga so seveda gorele knjige po vsej Evropi. Pri nas se je pa ustvaril mit, da je bilo to dogajanje nekaj posebnega, da so bile knjige slovenske in da so bili te požigi pravzaprav namerna politika cerkve. In ta perspektiva se je potem v 20. stoletju samo še krepila. Ta tabla na levi seveda kaže recimo vrhunec razvoja tega mita. Zanimivo je pa, da sama proslava ob požigu knjig, kljub temu, da se je zdaj tabla spremenila in kaže na dejansko stanje, še vedno ostaja. Mit se torej še naprej goji. Ja, no seveda, ne, kot smo slišali v uvodni besedi, je mit zelo močan in nikjer nimamo zagotovila, da bo mit premagal torej razum ali pa kot sta povedala pač moja sogovornika, govorimo o dveh, pravzaprav dveh diskurzih. In se težko, oziroma o dveh diskurzih, ki nimata skupnega imenovalca. Se pravi, jaz s argumenti težko prepričam nekoga zunaj znanosti, če je prepričan, da ve, kaj se je v resnici zgodilo in kaj je pomembno. Recimo, če lahko dam kar konkreten primer, se pravi, kolegi, nekatere zelo dobro poznam, recimo iz društva pisateljev ali pa iz novinarskih krogov vejo za ta nova odkritja, ampak ob nekaj tednov nazaj, ne, ko je bila ta afera s požigom Kučanove autobiografijo, se je to kolesje mita znova zavrtelo in znova torej so se pojavile trditve, da so se požigale slovenske knjige, da so se požigale v tisočih, v delu je celo izšel članek novinarke, ki je nek moj kolega, ne da bi jaz za to vedel, poslal moj članek, preden je objavila svoj članek, ampak je še vseeno napisala, da je pred magistratom zgorelo 11 vozov knjig. Torej, to je absoluten rekord do sedaj. Ne? Še v poznem 19. stoletju je bilo izumljenih 8 vozov in zdaj smo prišli na 11. V izvirnih dokumentih so pa izpričani 3 vozovi. Ampak to je samo ena, ta kvantitativni vidik je samo eden. Ne? Najlepša hvala. Zdaj bi pa se odpravili še v malo bližnji čas. Še vedno namreč ni dovolj znano, da se je v preteklega pol stoletja iz večine prevodov otroške in mladinske literature, pa tudi
iz samih izvirnih slovenskih del otroške in mladinske literature izločalo vse, kar je dišalo po veri ali po neki hvali kapitalističnega sistema. Zanimivo je, da je šlo pri tem le do določene mere za cenzuro v pravem pomenu besede in v mnogo večjem obsegu dejansko za stvar, ki bi jo lahko imenovali samo cenzura. Da je šlo v nekaterih primerih za cenzuro, nam kaže zgornji citat, in sicer je Ivan Minati razlagal, da kot urednik zbranih del Karla Maja, da je bil prisiljen, da je svetoval prevajalcu, naj iz samih besedil izloči vse, kar je veliko nemškega ali kar je sentimentalnega katolicizma. Ne? Slovenski bralci tako, na primer, ne vemo, da je bil Vinetu kristjan, da se je spreobrnil s pomočjo Old Shatterhanda, mislim, ali Shatterhanda in tako naprej. Hkrati pa je bilo izločenega tudi kar precej besedila. Ni pa bilo vedno tako. V Sloveniji je do zdaj znanost evidentirala čez 200 otroških in mladinskih del, ki so bila samocenzurirana ali pa cenzurirana. Najvidnejša raziskovalca z tega področja sta Nike Kocijančič Pokoran in pa Peter Svetina. Vse, kar je dišalo po veri, je bilo izločeno, na primer iz Hajdi, Vinetuja, Rdeče kapice, Grimovih pravlic, Andersenovih pravlic, iz Pepelke, iz Pike Nogavičke, iz Pikice in Tončka in tako naprej. No in zanimivo je, da se ne zavedamo, da gre za čisto sodoben problem. Današnji mi, ne, namreč po izjavah mnogih založnikov raje beremo takšne neizvirne prevode, na katere smo se navadili v otroštvu, kakor nove prevode čisto izvirnih del. Leta 2011, ko je delala raziskavo Nika Kocijančič Pokoran, je bilo recimo v učbenikih za slovensko književnost še 67% cenzuriranih oziroma samocenzuriranih prevodov otroških in mladinskih del. Da ob tem ni šlo samo za cenzuro, bi nam na kratko lahko pokaže tale odlomek, ki sem ga prepisal iz študije Petra Svetine. Sam avtor Tone Seliškar je leta 1935 še pisal, da je pred njimi stal samostan z majhno cerkvico, skratka pred bratovščino, v novi izdaji po vojni, letnici sta zamenjani, da vas ne bo zmotilo, pa je to popravil to, da se je pred njimi dvigal svetilnik. Ne? Če je pred vojno še govoril o tem, da so se odpravili v cerku, da bi nekaj zmolili za Anteje v dušo, je to po vojni enostavno
črtal. No? In ker je cerkev spremenil v svetilnik, sta dva patra frančiškana, ki sta bila v knjižnem delu pred vojno, postala čuvaja v svetilniku in sicer sta bila stara pomorščaka. No in zdaj bi vprašal Petra Svetino, kako pa bi nam lahko opisal svoj pogled na to problematiko in tudi svojo izkušnjo z raziskovanjem te tematike. Ja, ko sem se lotil tega raziskovanja, najprej zelo sem bil presenečen, da so te posegi sploh bili. Sem videl potem, da se je literarni kanon, se pravi tista nabor besedil, ki nekako ostaja v učbenikih, v tej splošni izobrazbi, ne, da je ta literarni kanon po drugi svetovni vojni se je oblikoval na več načinov. En je ta, ne, se pravi, da so besedila ali prevodna, ne, pač prilagajali ali samo cenzurirali, ali da je avtor sam na novo neke dele napisal. Drug način je bil, da se je prikazal neko kontinuiteto, recimo založb, pred vojno je bila Mladinska matica, po vojni je bila Mladinska knjiga. Pri Mladinski knjigi so objavljali avtori, nekateri, ki so objavljali tudi pri Mladinski matici. In je prikazana bila seveda neka kontinuiteta. Ne? Mladinska knjiga je prevzela zdaj avtorje iz časa med obema vojnama in dela naprej. Ko se gre pa bolj natančno gledati, taki so recimo Tone Sliškar, pa France Bevk, Josip Ribičič in tako naprej, ko se gre gledati, se pa vidi, da pravzaprav nekih del, ki so vezane bolj na ta krščanski ali pa meščanski kontekst, teh avtorjev recimo niso ponatiskovali. Ne, se pravi, da so samo en del opusa ponatiskovali. Pri Bevku recimo Malukec in njegov škorec, se pravi ta roman, je med obema vojnama imel še nadaljevanje, Lukec išče očeta. Ta del je potem po vojni se priključil Lukcu in njegovmu škorcu v nekih treh poglavjih, ne, kako zdaj potem tega očeta sreča v Južnji Ameriki. Med obema vojnama je bil pa to cel roman, toliko obsežen kot ta, Lukec in njegov škorec, kjer se vidi pravzaprav, kako potuje po Južnji Ameriki med temi izseljenci, med katerimi so tudi Nemci pa Italijani, ki so seveda zelo dobrohotni. A ne? Jaz sem si to razlagal, da je bil najbrž to problem. In potem na koncu, ko ga najde, praznujejo Božič. Tega Božiča seveda ni pa teh izseljencov, potem v tem kratkem povzetku, ki je po vojni bil dodan. Nekaj avtorjev je seveda odpadlo. Ne? Jih sploh niso ponatiskovali. Tako je bila Ljuba Prenar, recimo, ta je zelo malo pisala za otroke, ampak kljub vsemu ni šlo skozi. Zelo pomemben avtor, ali pa tak, izraziti bil pa Gustav Strniša, oče od Gregorja Strniše. Njegov opus je pravzaprav po vojni drugi popolnoma neznan. Je pa imel obsežen opus pravljic, pa ugank, pa pesmi, ne? Ampak enostavno tu in tam se kakšno stvar ponatisnili, mogoče kakšno pesnico, prav tako recimo pri Vidi Jeraj ali pa pri Anici Črneji. Pri njima recimo je pa tretji postopek, ki je bil ne vem zdaj koliko pogost, ampak prav redek pa tudi ne, da so vzeli knjigo, ki je šla med obema vojnama in jo z istim naslovom ponatisnili v času po drugi vojni. Taki so recimo Metuljčki Anice Črnejeve ali pa pri Župančiču so znane, ne, zdaj ta Ciciban, ki je šel v Mehurčki recimo. V Metuljčkih Anice Črnejeve so samo tiste pesmi izbrane, ki nimajo nabožne tematike. Ne, se pravi, ko bralc dobi knjigo v roko, zdaj nekdo, ki je tisto medvojno knjigo izdaja še poznal, najbrž je v 50-ih letih še vedel, za kaj gre, zdaj v 60-ih, 70-ih letih pač nisi več vedel, ne? Ampak ko greš gledati, je tam recimo za eno tretjino ali pa za polovico več pesmi v prvotnih Metuljčkih. Ne? In so to take pesmi, ki so recimo zelo nabožne. Ne? In take pesmi so tudi pri Župančiču ven šle recimo. Ne? Mehurčki je naslov te antologije, ki jo je Alenka Glazer napravila in tam je neka
pesmica, ko otroci pihajo mehurčke. Ne? In misliš, to so te mehurčki. Po bistvu niso te mehurčki, so drugi mehurčki, se pravi na pesem, z naslovom mehurčki, ki je v prvotnem Cicibanu išla, tudi v Ponatisu, še 1632, kjer otrok en se igra, piha mehurčki in se sprašuje, ne, to je sonce. Komu sonce? Sonce Bogu, ne? To je pa zdaj zemlja, to pa očeto, ne, ker se je, to je pa luna, to pa mami. Skratka, ta pesem z naslovom mehurčki je bila izločena potem. Čeprav se mehurčki pojavljajo v naslovu. Ravno tako recimo pri Racku in Liji Bogomirja Magajne. Racku in Lija je po vojni šel in ima človek občutek isti je. Ampak je legenda o Jezusu padla ven. Ne, se pravi, se ni ponatisnila. To so bile ne take strategije, da se je pravzaprav na vides kontinuiteto pokazal, kot da je, v bistvu je pa ni. Ne. To je kot ena Magritova slika, taka znana La Condition Humaine, ko imate neko sliko pred oknom, ko mi vidite, da je pravzaprav slikarsko platno pred oknom, ki slika, kaj je zunaj, pa vidite, da pravzaprav prekriva realnost. Ne. Ta slika se zdi, kot da je realnost zunaj, tam pa ne vemo, kaj je za sliko. Na en zelo podoben način sem jaz potem to doživljal, da je pravzaprav en del tega duhovnega sveta po drugi svetovni vodi enostavno izpadel. Simo Horjeva je tiskala, ne? So imeli tudi težave s cenzuro in tako, ampak kljub vsemu te tiski niso bili razširjeni do te mere, da bi rekli, to je pa zdaj lahko kanon, ne? To je pa v berila prišlo, o tem se pa govori, pa se piše. Problem je pa seveda potem, ko sem na to naletel, pa sem predlagal, ne? Da bi kakšno stvar ponatisli, ker meni osebno je ta prvotna Bratovščina Sinega Galeba, ki je 1636 šla, mnogo boljša, ne? Mnogo bolj poetična. Se pravi, tam te stvari zelo kompaktno delujejo, ko so v ta krščanski pa meščanski svet postavljeni, pa ne nasilno. To je samo eno kulisa, ki pravzaprav je zelo, na samo zgodbo ne vpliva nič. Ne? Zgodba je ostala po vojni taka, kot je bila. Se pravi, ta zadruga ribiška zaživi, to ideja tega kolektivnega dela, je ostala, kakršna je bila pred vojno, je ta tudi po vojni. Ampak tisto okolje, se pravi, katerega je to postavljeno, to je pa izpadlo in je bilo to mnogo bolj poetično v tej prvi izdaji. In je izdaja, zdaj ta prva je šla, z ilustracijami Matjaža Šmida in je zdaj sponatisnjena. Tako da zdaj imajo otroci obe ne na razpolago, da pač lahko berejo eno ali drugo. Hvala. Morda bi ob tem vprašal, verjetno vsi razumemo, zakaj prevajalec reagiral v tej smeri, če mu to naroči urednik. Ampak isti Ivan Minati pravi, da v večini primerov tega niti ni naredil, zato ker ni bilo potrebno. Kakšni so pa vzroki za to avtocenzuro, ki verjetno ni značilnost samo sistema naše nekdanje države, ampak je spet nekaj obče človeškega. Ja, to se mi zdi zdaj, da to je ta prava tema. Zdaj na koncu bi morali še eno omizje. Naredi cenzura, samo cenzura, ampak prav slovenski družbeni svet in prostor po drugi svetovni vojni. In zdaj iz takih imenitno prikazanih primerov, kot ste jih kolegi prikazali, se vidi, zakaj je stanje tako, kot je. Ne? In je prišlo dejansko do samocenzure, do spreminjanja in izločevanja vsega, kar je bilo meščansko, kar je bilo prejšnje, staro, kar je bilo katoliško, cerkveno, celo iz otroškega čtiva. Kolegi, kot recimo Luka Vidmar, zdaj popravljajo malo tudi z zgodovinskim pogledom nazaj v baročno dobo. Jaz mislim, v tem je Slovenija drugačna, drugačna slovenska družba v Jugoslaviji, ne? Tudi od Hrvaške ali pa od Srbije. Da ne govorim, seveda, v Italiji je to bilo čisto nemislivo, čisto nasproti, ampak na Slovenskem se je v zadnjih desetletjih, in to je do danes, in bo verjetno tudi še jutri, razvil partizanski mit. Tisti mit, ki je pri nas zaživel, je bil partizanski mit, ki se je povezal z osvoboditvijo, z antifašizmom. Zato so sami avtori spremenili
Tudi za otroke. In še danes večina ljudi pravzaprav ne, v to verjame. In to je mit, s katerim mi danes živimo. Brigad, divizij, herojev. Ne. Zato pravim, na Hrvaškem tega ni več. So za Titota, pa se vemo, ne, kakšne poteze delo so naredili celo mašo a ne, v Zagrebu. To na Slovenskem ne gre, ker živimo znotraj tega mita velikega enobeja in svoboditve, ki je po, kot kapilarne, ne, kot po kapljicah se prežela skozi minula desetletja v družbeno tkivo. Zato se mi zdijo imenitne take raziskave in to delo bi čakalo moje kolege sociologe, ne, da bi to malo razčistili in odkrito zanalizirali. Ja, če lahko, jaz, ko sem premišljeval, pravzaprav zakaj je zdaj do vsega tega prišlo, ne, ali pa kako se to obraša, ko sem prišel pred več kot desetletjem v službo na Avstrijsko univerzo. Jaz sem najprej 3 leta potreboval, da sem videl, da če bom govoril stvari in se ne strinjal s predstojniki ali pa z drugimi, da zato ne bom sankcioniran. Res sem dolg časa potreboval. Potem sem šel knjige brati, ne, ko sem bral recimo Kestnerja pa kakšne druge avtorje, sem tam naletel na nek tip dialoga, ki ga tako recimo Carl Rogers, recimo ta psiholog, ameriški psihoterapeut, označuje z konstruktivno komunikacijo. Ne. Tip dialoga, kjer so 3 stvari pomembne, se pravi, da ta, ki je udeležen v dialogu, mora biti kongruenten, da mora prihajati do akceptance in do empatije. Ne. In tam je nek dialog, ne vem, če se spomnite v to Pikica in Tonček, ko pride Pikica v šolo, profesor s Filigoju, in pride s problemom, da bo zdaj ta profesor s Filigoj pisal mami Tončkovi domov pismo, da on v šoli ne dela. Ne. In potem se tam razvije nek dialog tega otroka, se pravi šolarja, pa profesorja, in ta profesor ji prisluhne. Ne. Se pravi, ne nastopa z neko to avtoriteto, jaz vem, ti ne veš, kaj te bom poslušal, ampak ji prisluhne in ona potem z nekimi argumenti, ki jih ne, razlaga tam, doseže, da ta profesor mnenje spremeni in pisma ne napiše. Ampak je čisto jasno razvidno, kako pravzaprav profesor je sam v sebi toliko verodostojen, da pusti nekomu, ne, ki je njemu podrejen ali pa v podrejenem položaju, da tudi ima prav. Ne, da je pač nek drug pogled in akceptira, bi rekel, tega drugega in še uživlja se, še, se pravi, še to empatijo ima. To recimo v slovenskih dialogih, v mladinski literaturi, v podobnih situacijah, kome naletite na to? Ne, se pravi, če do take situacije pride, govorijo en mem drugega, ne, se pravi, dijaki mem učitelja, ali učitelj nastopi svojo močjo, ali dijaki osmešijo učitelja, samo do te konstruktivne komunikacije pa ne pride. In sem premišljal, zakaj temu tako je. Ne, jaz mislim, da se pravi ta prostor, ki je imel močan vpliv protestantizma, kakor jaz razumem to, se pravi protestanti so zelo bili, ali pa so nekak zagovorniki osebnega odnosa z Bogom, zato so tudi vsi te prevodi v narodne jezike Svetega pisma, da boš ti sam bral in da boš, ne. Se pravi, nimaš ti posrednika, duhovnika, ki ti bo govoril, kaj je res. Tega ni bilo na Slovenskem, se pravi, tako močno, da bi se ukoreninili. In druga stvar, meščanstvo, ki je tudi na en način, čeprav je v prvo vojno pelal pa v nacionalsocializem, ne, ampak neke vrednote meščanstva, kot je recimo neka strpnost, ena toleranca, ne, eno, bi rekel, priznavanje zdaj osebne lastnine, ne zdaj kolektivne in te naprej, to so ne take vrednote, ki konstruktivni dialog ali pa to konstruktivno komunikacijo omogočajo. Zdaj ne enega, ne drugega, pa na Slovenskem ni bilo. Ne? Je katolištvo, ki je zelo močno, ampak tukaj jaz čutim, da je pravzaprav v katolištvu je še vedno ta navezava na nekoga, ne na avtoriteto, ki ti pove, kaj je prav in ti si vernik. In v komunizmu je seveda čisto druga zgodba, ampak tam tudi nisi smel svojo glavo misliti. Ne? Tam je pravzaprav tudi ena podobna situacija in zato, tako kot sem poslušal tukaj, ne, mi je zelo zanimivo, lastna veličina se gradi na tem, da boš ti nekoga potlačil. Ne? In je to primer venetologov, pa
jezikoslovcev, ne bi rekel stroke, ali pa Preširna, pa Kopitarja, ali pa Preširna, pa Koseskega, ali pa Cankarja, pa Govekarja, pa ne bo nič večja veličina za to, če boš ti unga potlačil. Ne? Ampak enostavno tega jaz v slovenski kulturi, se pravi v tej komunikaciji na slovenskem, ne prepoznam. Ne? Tega ni. Ali pa ni tako živo. Ne? Dalč od tega, da bi v Kestnerjevem času to bilo, ne v šolah, če berete Cvajga recimo, ta včerajšnji svet, ki je pa, ne? Tam so bile šole ravno tako, bi rekel, ne, tortura, kot kje drugje. Ampak je bila je pa ideja, ne, se pravi ta moralna drža ali pa etična drža, da nek zgled da, ki je možen in tega v literaturi pa seveda potem tudi v prostoru je, precej, ne, tukaj pa ne. Morda čisto za konec še neko opažanje z vidik sedanjega časa. Zanimivo je, da se je izločanje verskih elementov začelo dogajati tudi v povsem svobodnih družbah, vendar tu ni šlo za neko, za neko cenzuro ideologije, ampak za, za čiste ekonomske interese. Če pogledamo na primer Disneyjeve risanke. V Disneyjevih risankah prav tako ni nobenih verskih elementov. Recimo, če vzamemo zgodbo o srnjačku Bambiju, ki je v izvirniku, ki ima v izvirniku strogo verski zaključek, je bil tu pri Disneyju ta zaključek izbrisan. Prav tako recimo v Pelki, v Sneguljčici in tako naprej. Zakaj? Zato, ker in obstajajo študije tudi o tem, ker so svetovali marketinški strokovnjaki Voltu Disneyju, da ni dobro, da omeji svoje gledalstvo v Ameriki samo na eno kulturo. Ne? Tudi v Ameriki imamo namreč najprej več krščanskih kultur, nato še judovsko kulturo in mnoge druge in na ta način je začela tudi sama ekonomija postajati neka ideologija. Zanimivo je, da študije kažejo, da se v današnjem času mnoge pravljice prirejajo na ta način, da se iz njih črta vse, kar je preveč nasilno, vse, kar je politično nekorektno in tako naprej. No, in čisto na koncu, preden predamo besedo še poslušalcem, bi te pa vprašal, kako pa sam kot avtor, književnik, doživljaš odprtost današnjega časa? Si upaš otrokom napisati vse ali je, je tudi zdaj, recimo, pri tebi v ozadju nek, nek občutek, kaj se danes sme pisati in kaj ne? Ja, tega občutka se, oziroma temu se skušam izogibati kot avtor. Seveda ene stvari počneš po nekih vzorcih, ki jih imaš tako globoko zakodirane, da ne hote pač ene stvari počneš. Je pa recimo v kakšni zgodbi so me kdaj opozorili tam nekje v eni pravljici, dva nilska konja nastopata, no tam je nek športnik gepard, ki trenira in gepard Franci, pa on kadi, ne. Zdaj, če bi tisto cigareto je zdal, da je vsaj zeliščna ali pa da ne bi bilo cigarete, ne, ali pa tam en povodni bivol František pije pivo, ne, če bi tudi tisto pivo lahko umaknil, nisem hotel tega umikati, ne, se pravi, te stvari sem za nalaž napisal, zato, da pač tam so, naj se pač nekdo drug s tem ukvarja ali pa razburja, če treba, ali pa Mrožek si nohtov ne striže, pa zaradi tega službo dobi,
ker na kontrabas igra, ko so lok zgubili. Ne. Prej imam rad kakšno tako stvar, da bi nekoga malo sprovociral, da pomisle, ne, se pravi, da se teh stereotipov, da se vsaj zamisle nad njimi, kot pa tega drugega, ampak ne, kot rečeno, si rojen pa živiš z nekimi vzorci, ki jih imaš in če bi nekdo nepristransko šel gledati, zagotovo kaj tega je. Ne? Hvala. In še na eno zelo pomembno vprašanje sem se spomnil. Verjetno ste opazili, da danes nismo rekli niti besede o slikarstvu kot simbolu, o stavbarstvu kot simbolu. Zakaj Slovenci pravzaprav nimamo simbolov, ki bi jih ali poveličevali ali rušili, morda z izjemo plečnika, na področju umetnostne zgodovine, na področju materialne zgodovine? Zakaj nam ne pomenijo veliko naše stavbe? Zakaj je naša nacionalna identiteta zgrajena samo na mitik iz zgodovine, jezika in literature? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Torej, rekel bi, da je to dejstvo, ne? Da igra likovna umetnost v nacionalni kulturi Slovencev razmeroma majhno vlogo v primerjavi z drugimi narodi in to je škoda. To je osiromašenje nacionalne kulture. Kot je osiromašenje nacionalne kulture, da smo iz nje, ne, kot so tudi moji sogovorniki že omenili, izločili ne samo meščanstvo, kot je bilo omenjeno, ampak tudi pred tem že plemstvo. Ne. Se pravi, ta proces siromašenja nacionalne kulture se je začel že zelo zgodaj in to nas tepe še danes, čeprav se pač tega v celoti ne zavedamo. No in ena od osiromašenja pa tudi to, da ta sicer razumljiva navezanost na literaturo in jezik, ker dejstvo je, da se slovenska nacionalna identiteta ni mogla opreti na državno kontinuiteto, na tradicijo državništva, tako kot veliki narodi, kot Francozi, Angleži, Čehi, Poljaki in tako naprej. Zato so Čehi seveda lahko uporabili recimo plemstvo, zato se je tam razvilo nacionalno plemstvo, pri nas pa ne, zaradi tega, ker smo bili razdeljeni na več zgodovinskih dežel. In ta osredotočenost na jezik in literaturo je pravzaprav trajala od protestantizma pa potem do 19. stoletja in tudi intelektualci, ki so začeli s kulturnim nacionalizmom, torej s poudarjanjem, slovenstva, ne, kot posebne etnične skupnosti, ki mora biti ponosna na svoj jezik, se pravi od Puhlina, Linharta, Zoisa naprej, se je usredotočila samo na jezik in pa na literaturo. In zametke nacionalnega slikarstva najdemo recimo šele v poznem 19. stoletju. Ne vem, če se spomnite recimo na sliko Slovenija se klanja Ljubljani, Ivane Kobilca v Ljubljanskem magistratu. In eden od poznih, prepoznih sadov te nacionalne umetnosti, ki se ni nikoli v polni meri razvila, je tudi plečnik, polik impresionistov. Mimo grede, ne, če se lahko navežem na kolegico, plečnik je bil tudi zelo strasten zagovornik teze, da so Slovenci potomci etruščanov in je zaradi tega boste pri njem našli veliko teh predklasičnih stebrov, ki posnemajo še etruščansko starogrško umetnost, ne, recimo tudi na Nuku in tako naprej. To bi bili na kratko razlogi. Najlepša hvala. S tem bi z uradnim delom zaključili. Zdaj pa vabim ljudi z publike, če ima kdo kako vprašanje.
Hvala. Sej ena bolj zadeva po črto. Samo zanima me, če se ne motim, je... Torej, Tone Seliškar je pravzaprav začel pisati kot ekspresionist, ne? In se je tudi nagibal nekoliko v levo, ali je to potem tudi kasneje eden od mitov. Zanimivo je to, da vendarle kljub tem začetkom, če seveda nisem nečesa nekaj narobe se naučil, da je potem vseeno pisal pri ekspresionizmu, to niti ni presenetljivo, zelo nabožno, ampak da se je potem kljub samo samo cenzuriral. A to drži, ali imam jaz mogoče napačno informacijo? Ja, zdaj te oznake, ekspresionizem pa socialni realizem, to so te stvari, ki so se zelo prekrivale. Te Trbovlje njegove, se pravi, kar se literature za odrasle tiče, je verjetno bolj socialni realizem kot pa ekspresionizem. Ampak v tistem času, se pravi v 30-ih letih, je to zelo običajno, da eno z drugim živi. Ne, se pravi, imate te katoliške ekspresioniste, zelo močno skupino z Preglem pa z Majcnom pa se pravi ta ekipa, in tukaj z Voduškom pa s Tonetom Seliškem in drugi pa socialni realisti, ampak tukaj se stvari prekrivajo. Zdaj, kar se pa otroške literature tiče, je pa v teh stvareh, ki jih je pisal med obema vojnama, bolj izpostavljena socialna tematika. Pri Rudiju recimo, ne, tam je tudi gre dečko za očetom v Ameriko, je zelo izpostavljena ta socialna delovska tema pri Bratovščini Sinega Galeba tudi. Po vojni je pa seveda drugač. Ne. Je pa bil, se pravi drugač, je pa ta partizanščina z mulami pa z liščki pa knjiga v Titu. Je pa bil iz ene delovske družine, oče je bil strojevodja, mama je bila delavka v tobačni tovarni, on je v Trbovljah, ne, se pravi služboval. To so pa taki rajoni, kjer pravzaprav se s tem proletariatom srečuje, se pravi iz proletarske družine, pa še proletarce je učil ali pa otroke proletarcev, tako da je bil zelo močno, ne, kolikor sem jaz bral, pa kolikor njegovo biografijo poznam, levo usmerjen. In mislim, da je po svojem prepričanju lastnem, zares tako bi rekel zelo, ne, bi rekel dobro namerno, ne, to, ta tekst popravil po drugi svetovni vojni. In je zelo zanimivo, tam čisto v vodo, ko se začne tekst, v tej prvi izdaji recimo otrok skor ni. V drugi izdaji je, se pravi, otok opisan, kot je bil opisan, ne, tam je skor do žive skale, vse pobrano in tako naprej, komaj kaj vinogradov in oljk, ampak tam so otroci, ki sedijo na trati, punce, se pravi, te deklice trgajo cvetje trobentic in jih delajo venčki in obešajo ovcom na glavo, otroci, se pravi, fantje pa neke kamne mečejo, neke kastrole. Zdaj, sred tistega otoka, kjer ni nič, ne, kjer je komaj kaj zemlje, kjer je sama suša, najti trobentice z neko trato, to je pravzaprav ustvarjanje enega umetnega raja. In tam se vidi ta njegova ideja. Nič nimamo, ne, samo polento jemo, hudo je, ne, se pravi, narava je neprizanesljiva, življenje je zelo obupno, ampak za otroke pa bo. In imam občutek, da je to njegova res eno tako čisto iskreno prepričanje botrovalo tem spremembam v povojnem času. Mogoče eno vprašanje za gospoda Vidmarja. Nikoli prej nisem pomislil, ne, da je naša preteklost tako omejena na literaturo in da nacionalna umetnost ni zelo zastopana v arhitekturi, še posebej ne na drugih področjih umetnosti, recimo kiparstvu, v slikarstvu. In se sprašujem, mogoče razlog preprosto v tem, da so vložki v druga področja, v kiparstvo, zlasti v arhitekturo, veliki. In da enostavno nismo imeli osnove za to, da bi naši ljudje, če nismo imeli plemstva, nemočnega meščanstva, da bi preprosto lahko vlagali. Tako za lastno zabavo zadnjih nekaj let opazujem lepe ljubljanske stavbe in iščem izvor, kdo je bil prvotni lastnik, kdo je bil graditelj, in odkrivam recimo Mosta, ki je najbolj znamenita ulica Vide Pregarc, 11 lepih stavb na vsaki strani ulice, ki jih je zgradil trgovec s prašiči
iz Like, ta Predovič, ki je živel v Ljubljani. Ali recimo celo vrsta lepih stavb, ki so v Rožni dolini, so izgradili češki trgovci s porcelanom, pa ne vem čemu se. Torej, vprašanje moje, če ni razlog, preprosto o tem, da so bili ti vložki v to področje umetnosti in kulturne dediščine toliko večji, za kar pa nismo imeli denarja. Tako kot pri vseh stvarih gre za splet okoliščin. A ne? Jaz bi rekel, da je jasno, da je tudi ekonomski vidik, ampak jaz bi bolj rekel to, da problem je pomankanje centra. Torej intenzivno umetnostno dogajanje je bistveno, da imate center, v kjer je tudi sedež politične, torej ne samo sedež politične oblasti, ampak sedež visoke politične oblasti. A ne? To, kar je recimo bila za Čehe Praga. A ne? In čeprav je bil pač češki kralj dolgo časa Habsburžan, to ni pomenilo, da je češka država nehala obstajati. Pri Slovenci pa enostavno takšnega centra nismo imeli. Ne? So bile pač posamezne deželne prestolnice. Ljubljana se je dejansko potem razvila v nacionalno prestolnico, ampak počasi. Ampak če jo recimo, recimo pogledate Ljubljano, je čisto v umetnostnem smislu poteze nacionalne prestolnice dal šele Plečnik. In to zelo pozno, torej med obema vojnama. Pri drugih narodih imate takšna mesta že prej. In Zagreb je recimo veliko mesto že v 19. stoletju in je nesporno, torej glavno, torej mesto, ki pač povezuje vse Hrvate. Tako da ta odsotnost centrov, razdeljenost etničnega ozemlja na več dežel je bila tukaj po mojem usodna. Ker vsaka od teh dežel je pa potem gravitirala nekam drugama. Ne? Spodna Štajerska je seveda proti Gracu in Dunaju, Kranjska nekaj časa proti Italiji in tako naprej, Goriška seveda zopet proti Benetkam in tukaj ni prišlo do enega centralnega umetnostnega dogajanja, kot recimo jasno v Parizu ali pa v drugih prestolnicah. In je pa tudi splet okoliščin, recimo pri mnogih narodih imate velike umetnostne mecene, ki so delovali kot nacionalni patroni, ampak recimo pri nas Zoisa, ki je bil sicer talentiran za tako veliko področji in je zbiral tako veliko stvari, ampak za likovno umetnost pa nažalost ni kazal zanimanja. Ne? Če bi on, saj ne prevelikega, torej če bi on poleg teh vseh svojih zberg, torej rokopisov, knjig, mineralov in tako naprej zbral še galerijo, ki bi jo poklonil deželnemu muzeju, sem prepričan, da bi bil ta impetus ne, likovni umetnosti večji. Ampak Slovenci torej nismo kazali pretiranega zanimanja za to. In to je tudi vzrok, potem pa končan, da ne bom predolg, temu, da imamo zelo slab odnos do kulturne dediščine. Torej, to je dejstvo. Jaz nisem pristaš tega slovenskega jamranja, ne, sploh tega večnega pritoževanja, da smo bili v zgodovini žrtve in tako naprej, to je eden od teh mitov, ampak to je dejstvo. Mi imamo slabši odnos do kulturne dediščine kot sosednji narodi. In o tem se lahko prepričamo že, če pogledamo, kakšna je kulturna krajina na Češkem, v Avstriji, na Hrvaškem, ali pa recimo pri nas. Kaj se je zgodilo recimo iz slovenskih vasi samo v 3 desetletjih, ne? Najlepša hvala. Še zadnje vprašanje. Ja, po nekem naključju sem jaz pravzaprav zelo podobno raziskavo delal, mogoče enih 15 let nazaj, in sicer jaz sem se lotil raziskave mitov v zgodovinopisju.
In sicer sem si izbral kralja Matijo Korvina, ki je nekako taka legendarna figura te srednje Evrope in sem se potem podal po teh deželah, začenši seveda Slovenijo in tem mitom o kralju Matjažu in potem sem hodil recimo Nemčijo, Romunija, potem Ukrajina, Češka, tudi Hrvaška. Ne. In je v bistvu zame osebno bilo to ena taka izkušnja, ne, spoznavanja tega, kako je celo zgodovino pisje kot nekakšna znanstvena dejavnost dejansko pravzaprav izrazito pseudoznanstveno, če te mite sprejmemo res kot laži, ker v nekem smislu miti so laži. Ne. Recimo, ne vem, pač ne bom tle govoril o slovenskem primeru, ki nam je znan, ne, so tle so bile tudi precejšnje take medijske debate, kar se tiče Korvina, ne. Recimo na Hrvaškem je, so Matiji Gubcu spremenili ime, ne, in so mu dali ime Matija, zato ker je bil prej, pred Matijo Gubcem je bil pač njihov legendarni kralj Matija Korvin tudi, ne, in tako naprej. No, v glavnem, stvar se konča nekako precej pesimistično, ne, torej zgodovino pise kot neke objektivne znanosti, ta knjiga ne najde, ne, poda pa nek odgovor nekega romunskega raziskovalca mitov, ne, ki pove, da pravzaprav sporazumevanje brez mitov ni mogoče. Ne. Zato miti med nami vedno bodo. Vsak pojem je v nekem smislu mit. Tudi slovenstvo kot tako, ne, je po svoje popoln mit. Ne. Zdaj sicer mi živimo v tem mitu in se nam to zdi kot nekaj objektivnega, ker se tudi mi skozi ta mit sporazumevamo in se definiramo, ne? Ampak mogoče 2-3 generacije naprej pač tega mita ne bo več in bo v tem smislu potrebno spet spremeniti precejšnje stvari. Ne? Tako da recimo meni osebno je celo tako, po moje moram reči, da sem kar malo frapiram, ne? Recimo, ko opazujem recimo slovensko cerkev, ne, ki ne bi nekako se dvignila nad, vse nad te mite in potem sprejemanje teh svetnikov, ki so zdaj slovenski svetniki. Ne. In se mi zdi, da tudi ta potreba potem, da bi mi imeli svoje svetnike, pravzaprav izhaja iz nekega mita. Ne. Torej v bistvu mi nimamo kot nacija, nimamo svojih svetnikov in smo se zdaj lotili najdeti neke svetnike, ne, ki jih jaz osebno zelo z rezervo jemljem, recimo, ne, ker se mi zdi, da so neke osebnosti tukaj zraven, ne vem, konkretno recimo bi rekel Grozde, ne, ki skozi katere, ki manj kažejo neko duhovno komponento, pa bolj recimo neko željo cerkve, da se potem konfrontira s to svojo recimo antikomunistično preteklostjo in so v nekem smislu malo rekel, skoraj da malo spolitizirani. Ne. Tako da mogoče, če bi tlele, ali mogoče kakšno besedo še povedal, no, ampak zdi se mi, da, v glavnem, da so te miti bili in nas bodo pač vse skupaj preživeli. No. Hvala. Najlepša hvala še za ta komentar. Zgodovinarje nimamo med sabo, tako da odgovarjali ne bomo. Bi pa se vam vsem najlepše zahvalil za vaš obisk in vas povabil, če imate še kakšna opažanja, vprašanja, da se morda zadržite kako minuto še tu in vprašate vsakega od naših gostov. Najlepša hvala in lahko noč.